se že vračamo po malce daljši pauzi z naslednjo igro, tokrat med ekipama Xendarja, ki smo jo spremljali že prejšnjo igro, ki je bila poražena proti Applesovi ekipi in tako doživeli prvi poraz, in ekipo Onyxija, ki je trenutno še brez poraza in upa, da bo tako tudi ostalo po tej četrti igri. Na to jih sledi še igra proti Applesovi ekipi, katera bo malce težja od vseh treh, ki smo jih do zdaj spremljali, in seveda takoj ta Talija Ben proti drvu na botlejnu, ki uživa v tej Italija supporti z Electric Youthom. Na drugi seveda tudi Niko Ben, ki malce preseneča, glede na to, da ga je Deluxe tudi igral v ABL-u, in Kiana, ki jo danes prvič vidimo Benano, ostala je open nekaj, kar nekaj čempov za Deluxa. Velja je bo tokrat vzel nekaj bolj early game-a, ne kot Kasadina v prejšnji igri, ker preprosto bil uničen na midlane-u proti Kenurututu, ki je igral odlično tistega Renektona in tako zmagal, lahko rečem, skupaj za svojim Jaggerem, ki je pobral, mislim, da 7 kilov v early game-u in preprosto snowballali tisto igro. Bo je tokrat mogoče malce bolj early composition, zaenkrat kaže tole hover na Ireli. In to bo tudi lock-in, ali bo to Deluxe na mid lane-u, ali morda Batfire na top lane-u. Ali bo na koncu GG vzel še tega drevna, ki je bil, mislim, da Benan prejšnjo igro. In tokrat igra malce bolj agresivno, napram tisti Sivir, ki jo je igral skupaj z Velklozom na botu z našim prekrasnim drvom. Kot kaže še nekaj sekund, ne, na koncu bo to Olaf, katerega smo tudi že videli igrati strani Tresta v džungli, tako da nič novega zaenkrat razen te Irelije, ki bo verjetno odšla na top lane. Čeprav tudi Deluxe je že pokazal odlične igre na tej Ireliji na mid lane, ampak mislim, da bo Deluxe izbral kakšen drugega svojega ljubšega AP carrya na mid lane-u in dobil tisto samo zavest, verjetno, ki jo je zgubil v prejšnji igri na Kasadinu, medtem pa na drugi strani Trundle za ekipo Noxia. Trundle je, videli smo, da danes postal kar priority pick večine ekip v džungli, toda videli smo kar precej Beno v džungli, ampak konec koncev se vse ekipe na koncu odločijo z tega Trundla, spokojno na nasprotni strani kakšen Sejuani, kakšen drug tank. In na koncu še Klet, ki je dobil nekaj buffov v prejšnjem patchu, dobil je tisti heal negation na svojem W, če zadene nasprotnika in ga povleče nazaj, tako redusa healing, na drugi strani pa Fiora, in kot kaže, bo le Deluxe upravljal tole Irelio na mid lane-u in pridružil se nam je po kratki osvežilnem Red Bullu tudi Primož. Ja, da vidimo, kaj sem zamudil. Hitro prečekeram. Vidimo, klet. Prejle sem gledal Depsija, ki igra na Budala. Na kledu je zgledal izjemen. In klet nasploh en najmočnejši čempo trenutno po še dodatnih buffi. En od tistih top lanerjev, ki se jih večini ne da naučiti, ampak Depsiju se ga je dal naučiti in tudi zaradi tega precej dominira. Na drugi strani Fiora za Batfaja je malenkost counter matchup, ampak načeloma Klet še kar močnejši v early game-u in tudi late game scaling. Klet seveda lahko forsa teamfighte, medtem ko Fiora malce teže teamfighta. Olaf v Trundla je precej boljši matchup kot recimo Trundle v Sejuani v Trundla, ker preprosto Olaf ne nabavi ne vem kakšnega tankinessa. In pa Karma, ki bi lašla tudi v roke Noxi. Zdaj so v drugem ban phase-u vidimo kar nekaj AD carry banov, predvsem v GG-sarja, tale Kog'Maw, GG-sar znan kot Kog'Maw, skoraj do OTP, nekako Kog'Maw Jinx na njegove dva. Vidimo tudi ostali bani, precej usmerjeni v drvo. In pa Karthus, verjetno za junglerja, lahko pa bi tudi, no ja, ne, z Irelio in Fioro je tole kar Karthus jungle. In Twitch na botlane-u. A bo to Twitch Karma botlane? Ali bo tale Karma autofilano na mid? Morda pa bo Twitch v džungli, Trundle na topu, Klet na midu, nikoli ne veš. Ta ekipa lahko preseneti, mislim, da je Illusion celega v džungli. In ali bo to ta Twitch Yumi the Invisible combo na botlane-u. Nekateri igrači so se celo pritoževali, da še zmeru ta Yumi Q je včasih z nas zgodi še vedno neviden. Torej je morda še malce zbagan, ampak morda je šlo takrat le za težavo zaradi Pajka. Vidite, kako bo tokrat in ja, zaključili so torej svoj composition, medtem ko na drugi strani iščejo še svojega, I don't know what the kaj iščejo. Ada carrya, probably, da vidimo, kaj bo GG Sir pikal. Support, ne, what? Kaj je to? Irelia Wait a minute! What?
Se mi je zdel nekam čuden postav tega kartusa in ja. Drvo, kaj je to? Ja, neki spajsi so pripravili naši obiskovalci iz tujine danes skupaj z Drvo in Deluxov. Počakali bomo še malce, kaj imajo tu namen. Kartus na top lane-u za GG-ja. A bo Kartus Soraka bot lane? Ne, GG je AD carry načeloma. GG je AD carry, ja. Fiora Irelia, Kartus Soraka, Olaf v džungli. Okay. To se mi zdi kot še najbolj legit, probably. To se mi zdi, kot da je odprl browser, utipkal random.org in je preprosto dal, kar je mu je prišlo. Kot da bi G2 delal draft. A so šli slučajno uno, kaj imaš? Kaj sem na netu, kaj ti da random champion. Verjetno so skate tazga, pač. To je ta Amak čist grepsov stil drafta. Majo apo, majo ado. GG Sir je zelo znam potem, da je zelo dober na teh hardcore AD carry-ih, hyper carry-ih. Kartus ni nič od tega, ampak ima pa range, pa ulti. Ma slow. Ne vem, no, zanimiv draft. Nasproti okay, Onyx je vzela taktika. To. Pošljamo Olafa, Irelio, Fiora naprej. Imamo Soraka in Kartusa, ki prosto od zadi hila, ta Kartus tisnero in zmagamo fight. Ja, Soraka vsaj malenkost lahko laže mogoče protekta Kartusa, pa ponavad za razliko od dveh AD carry. Mislim, če imaš Kartusa in AD carry-a, recimo moraš protekta dva champa v backline-u, kar je zelo težko protkleda recimo že narediti in mogoče zaradi tega potem samo Soraka Kartusa protekta, medtem pa preostanek ekipe preprosto chase-a te carry-a. Ampak tukaj bi lahko predstavljali probleme to, da je ta AD carry Twitch, ne? In Twitch seveda se ne bo v fajtih kar tako pokazal in ga bodo težko tudi Irelia in Fiora in Olaf našli, spoh če imel še Yumi na sep. Ja, nekaj se je kazal kar dobre performance, če se spomnemo v ja, slovenskem tekmovanju. Mislim, da je, ja, Spartan igra na ni. Nekaj se računal, koliko jaz vem. Tako da ja, Spartan in Noxi, tale botlane. No, vse kaj lahko upamo, da se ne zgodi kot na zadnjem lanu. Torej, da gre Illusion level 2 divat midlane. Če se to, če ta faza grejo skozi, so v redu. Zaenkrat, tako ko sem gledal malo, seveda, sem sprehodil Cerama na drug konc sobe, so igrali zelo dobro, spoh Illusion in Rygel. Rygel je menda Illusion praktično pripeljal to ekipo. Preostanek je nekako dobro, Debs in Noxi se dolgo že poznata, Spartan in Noxi pa sta nekako ostanek tiste Onyxije iz slovenske lige, ki je presenetila celotno slovensko sceno, potem ko so se kar dobro izkazali. In očitno sta ujela tudi Synergy na botu Spartan, vemo, da igra preprosto vse lane. In bomo videli, kako jim tale Twitch Yumi gre. Noxi na Yumi prejšnjo igro je bila tako malo, no, občasno pol pozab, da rab spoh igrat, recimo si kar vzame pavzo, kar malo se sprehod okrog po lanu, potem pride nazaj, da pa pač kakšen ulti pritisne, ali pa kar še Spartan zraven si sam aktivira, ker pač se sedita blizu. Tako da bomo videli, če bo zdaj se mogla malo bolj potruditi, kot v prejšnjih igrah. In še 30 sekund. Ja, moram povedi, ta igra se zelo pomembna za obe ekipi. So samo še dve igre v tem rednem delu oziroma skupinskem delu. In če tu ekipa Xendaria zmaga, bo zelo pomembno vse se lahko zgodi, da bo Xendaria, kakor tudi Onyx je imela, enak rezultat na koncu in bo odločal v tale kot nekak tiebreaker oziroma rezultat te igre o tistemu, ki bo imel tisti višji spot, ki bo zelo odločen, spoh če pogledamo, kaj se dogaja v drugi skupini. Ja, nekako borba je za tole drugo mesto, ki pa zdaj zaradi slabega performansa te Hyperjeve ekipe lahko postane tudi malenkost ne toliko zaželena, kot bi se drgač. Ampak, čez nekaj sekund, zdajle intro in potem začnemo. Telemach Epicenter 19 omogočajo sponzori. Lenovo, Pringles, Logitech, Red Dragon, Spawn Gaming, McAfee, Nacon, Playseat, AOC, Aruba Networks, Računalniške novice, Hit Radio Center in Telemach. Dame in gospodje, začenjamo z zasenjo igro med ekipama Onyxija ter Xendaria. Spicy draft, kakor smo že umeljili. Deluxe je pa vzel Ignite.
Tole je lep practice za kasnej, za Applesa, če bo kdaj Apples proti njega na lejnu. Ja, za Apples bo zbežal na topen, točno. To je problem. Ja, mogoče Apples pa tudi je najdel ta recept, kako premaga Deluxa. V ABL-u ga ni mogel premagati, je rekel, kaj če je pa je šel na top lane? Moče pa tako zmagal. In tako je zmagal, ne? Ja. Poslal je Kenruto ta na mid lane, Kenruto ga je dobesedno pošital z Renektonom, moramo priznati, odlično je igral, dobil tisti lead in ja, zgleda je to ta kriptonito od Applesa so odstranili. Ja, kako biti najboljši midlaner v Sloveniji, preprost, ne igraš mida pač. Greš drugam in rečeš ekipi, ne skoordinirajo okrog tebe, ne ostalim pomagajo, ti pa pač tovčeš turete večino časa in pač imaš na koncu nobenega kila, ampak ja, zdaj le bomo videli, če bo ta igra šla kaj drugače, če bo Deluxe našel kakšen solo kill mogoč proti Rajgala zaradi tega Ignite-a. Obene vidimo tudi na botlane-u, nobenih teleportov. Vidimo se odločil tu kartu za Doran's Ring na začetku, na drugi strani pa tule Spartan z Doran's Shieldem na tem Twitchu. Oba junglera bo se začela na top side-u, tako da nič nepričakovanega. Tule poskuša Bettai, dobil je vse informacije, kje se nahaja tale Trundle, oziroma Illusion, ker neki damage tule probo dobiti nam budalo. In ja, na koncu, če pogledamo ta klet, bo zelo dober proti Fiori. Sploh, če zadene tisti dredge line, ko Fiora ulta, bo zelo znižalo. GG Sarja zdajle. Twitch po vsem izrinjen iz lane na Soraka in Karthus, seveda, če so raka zadane Q, je zelo enostavno tudi na Karthusu zadeti s tistim dodatnim slovom in vidimo, da kar nekaj trpita. Medtem pa Deluxe tudi agresivno Rajgela, tokrat lahko trade v orlih levelih, ne prej na tistem Karthusu, ne Karthusu, oziroma Kassadinu, ki je moral čakati late game, katerega ni dočakal. Tukaj pa Bettai dobil level advantage, malce prej kot Budala, tako da lahko tule trade tudi imamo tale dredžan, ki bo dojavil. Rajgel je bil tule Ignitan, Mantra Q tudi uporabljen v zameno, ampak Deluxe je pametno reagiral, ni šel ta ture dive in prešparal svoj flash. Ja, Deluxe tradal Ignite za flash, zelo dober trade njegove strani. Rajgel bo mogoč tudi prisiljen v zelo hiter teleport. Obenem pa je kar v nevarnosti zaradi kakšnega Olaf genka. Sploh če znova kakšen stun zadanete na Rajgela, je veliki težava. Lep stun tu strani Deluxe, ampak tu sedaj nima Ignite, tako da ta olin je nemogoč. Medtem pa je tule zgrešila Noxi, tale Q oziroma Slow, ampak mislim, da je tu Sorak vse na težavah. Pilar je bo Slovo in Noxi pobira tale kill. Mislim, da Yumi na tem lanu dobesedno kradejo vse kill, ki je možno. Ja, Yumi naredi velik damage, pač resno, champ zgleda, kot da ima samo en ability, ampak vedno nekak, če pogledaš potem na konc igre damage graph Yumi s visokim damage številom Deluxe, tukaj spet dolg trade. Ja, Deluxe bi zelo imel tu rad sedaj tisti igrač. Šel stran. Neki damage up se videl je tam tran, tako da mora tule bekati, njegov jungler ni v position, da bi helpal, vidimo, da kar mora biti Olaf tu na začetku prvem clearu, zelo low speed, hitreje cleara in preživi tale clear, medtem pa na top lane-u lepo Bettai. Takoj, ko dobiti stiki, gre naprej, da te vital pointe na kledu in poskuša tako njegov HP spraviti dol, medtem pa tule lepe krasen stran Deluxa, dobiva kill na mid lane-u, na kocu trash, ali lahko dobije slash iluža, double kill tule za tega Olafa in to je zaskrbljujoče. Ja, zdaj so pa tole precej podarili Hotlast, da spuša tale mid lane, potem sta pa malce overstayala, medtem, ko sta že sklerala minione, sta želela še malce več in povsem brez veze. Sedaj Deluxe. Ja, to so te klasični mid lane recalli, malce preveč optimističen, ampak v redu. Dobro je tukaj zadel tisti stan na obeh, medtem pa na top lane-u Bettai poskuša tule tradati s kledom, ki je zadel svoj dredge line. In negate tale gres, oziroma healing nazaj, upravi tudi Ignite, oziroma ne Ignite, kar nekaj izgleda tako Ignite, tale no passive iz strani kleda. Torej na koncu forsa na flasha oba na top lane-u in mislim, da se bosta Olaf kakor Trundle hmalo na topu znašla. Bettai mogoče tudi ni tukaj bil pozor na patch notes, kaj tole pikal v kleda. Tukaj je Bettai sedaj v soul in, ali bo tu dobil lep blok, tukaj na Budali. Budala, mislim, bo tu repasti še en basic. Ne, Budala bo dobil svoje pesje nazaj, dobil bo svojega prekrasnega konička, tako da bo tule preživel. Vseeno sicer verjetno prisiljen v recall. Ja, tu bosta oba, sedaj bo pa Budala imel seveda prednost TP-ja. Medtem, ko se bo Bettai seveda lahko malce tule pohila, ampak to dvomim, da bo dovolj, da bo lahko ostal na to na lejnost, toh, če se klet sedaj recalla in pride nazaj s TP-jem.
Ja, poskuša ja, biti, ampak oba džanga je tudi na bot sajdu. Budala tudi težava, če zadene sedaj še en kjubo pade, tako je malce preveč tule pocrjeval ja, Budala Demič, med tem pa tule Illusion ujet iz strani Deluxa, prihaja Rajgel, da mu pomaga, Deluxe je pobral kjul na Illusionu, aj, lahko sedaj še zbeži, Noxi ima tule Olafa, ki je zadev slov na Rajgelu, ampak Noxi prihaja z Yumi, z slovi, prekrasen stan Deluxa in zato je Deluxe number one v Sloveniji na Midlenu trenutno, med tem pa ne bomo počivali, tule more Soraka flashati, če zvolj, morda tudi Karthus, če bo tu še kakšen slov ga zadev, ampak kot kaže, bo Leo čel brez problemov, kar neki damage-a vrača tule, pogledajte, Spartan more dođeti tele Q-je. Ja, Nox je zelo optimistično vrgla tis Q in če bi počakalo malce s Q-em, bi lahko se mi zdi, da dobila kill tukaj na Deluxo, ampak malo preveč je hotla, po mojem mogoče računala, da bo tudi pravočasno se je tečala, da bodo potem Spartan, lahko... Gre tu na Karthusa, ki ima flash, morda najboljše izbira, morda mora tu iti Soraka, gledajte koliko damage-a vrača tule na koncu, ena za ena in... 3 kilo obavta zadovoljna oba, močno power spike ta level 6, a bad pipe pa kar naenkrat tole postane veliko lepši matchup za njega, na drugi strani bo dala malenkost, po mojo obžaluje, da je tist ena v ena hotel prele. Ja, ima sedaj Tiamat in lahko treda bez problema. Tu je sedaj tudi Illusion, da poskusiš ta 2 na 1. Klet ima ult, tako da bi lahko tudi upravljala. Bet pa mislim, da tu zelo težko zbežal. Dredge line ne bo še upravljala, torej nima sedaj dovolj damage-a in Bet pa bo preživel. Mora bo rekolati in se sprehoditi nazaj na lane. Medtem pa morda celo ne Olaf je tam na top lane-u, ali lahko tule zbetajo sedaj, ali bo Klet ujet, ne, ta njegov, ko se že kliče. Zadev je Q naprej in potem skoči v stran. Po moje čaka zdaj kakšen charge na bad paja, ampak nekako ga tukaj protekta Trest. In očitno ga bo dovolj dolgo protektal, da bo ta tale wave sklerala in zdaj veliko lepše, za razliko od Depsija prej, tokrat miren recoil strani bad paja. Meten Lost Chapter dokončan tule za GG-ja na botlane-u, kar pomeni še dodaten spam tule na Spartana in Noxi, ki je bila tule skoraj ujeta v Sorakine, ampak pravočasno je stopila izven njega. Če bi jo to ujelo, bi verjetno najbolj vedela smrt. Meten pa Deluxe agresivno na Rajgela, kamera nas malce sedaj heca, Rajgel je lepo tule zadev snare, Deluxe poskuša diti, kar se še da, nima šešina, ima Tiamat, ampak na koncu bo Rajgel le preživel na midlane-u. Ja, Turret je prestrašil Deluxe-a. Ki drugače bi sigurno še nadaljeval s tem tradeom, ampak ker je bil Rajgel dovolj hitro pod turretom, je na koncu ostal varen in razlika se zaenkrat še ne povečuje, ampak vseeno Zendaya nekako drži tole vodstvo, ki so si ga nekako priborili po tistih dobrih odločitvah. Še vedno po tisti Infernal Drake ostaja na spawn. Ni še doben neke pozornosti dal na njega, oba džanglerja poskušata z genki, čeprav na drugi strani se Olaf osredotočil bolj na farmo, ima seveda tri kempe prednosti pred Illusionom, zaradi tega Illusion je poskušal z enimi tremi genki, naredil enega uspešnega, v enem tudi umrl, tukaj med tem pa Olaf meče svoje sekirce na sprotnika, malce da ga prestraši in to je to. Ja, pa prej smo tudi videli, zakaj vseeno Fiora v redu deluje v Kleda, kljub temu, da je Kled Redusan healing sedaj, Fiora seveda reposta, ko zadane Klet svoj Q in potem zaradi tega lahko tudi ne dobi Redusan healing in zaradi tega vsega je potem Fiora še vedno v redu matchup v Kleda, kljub temu, da se mogoče ne zdi tako, kljub temu, da ima Klet avtomatski Redusan healing v svojem kitu trenutno, vseeno vidimo, da bo dala makar nekaj dela s tem lane matchupom. Ja, med tem pa smo videli, da je Olaf sekira tega prvega infernala, čez 5 minut prihaja že Mountain, med tem pa se je Budala. Bad Pipe tu odločil, zdaj pametno prihaja, rekujem, baba Budala bo padel in še en kill za GG-ja, ki je sedaj 2-1 nič. In ogromen IG logo, ki se je spawnal ob tem Fiora killu. Ja, to Bad so te, ko bi rekel, strategije oziroma mehanične sposobnosti tujca, ki Deluxe prenašajo. Deluxe mogoče v težavah? Deluxe je mogoče, da je to že malce preagresivno, ampak vseeno pobira kill kot 2-1, med tem pa Twitch dobiva kill, ampak ali je tu boj preživela, ali lahko lahko tu dobi GG, celo double kill, Twitch bo pade vsak čas, ali lahko sedaj Noxi, nažalost GG, nima največ mane za deva tele Q, enega za ga drugim, ali lahko Noxi ubeži, mislim da ne, ali to da koncu double kill za GG, ja tako je, Karthus pobira double kill, čeprav je Soraka pada na začetku. Ja, lepo je trnal tole tweet, seveda nima nekega, enkrat ko porabi svoj sprejem prej,
nima več rangea, mora stopiti blizu Karthusu in Karthus seveda spema telekjuje ta čas in videli smo, da preprosto zaenkrat telekjuji bolj bolijo, kot pa Noxini hili, hilajo tegale tole podgano. Krasni je ratatatata podgana, ampak ja, kot smo rekli, Yumi je bila nrfana kar precej v tem zadnjem peču, medtem pa ponovno Bad pa išče in tiste trenutke, kar se da, da napade Budalo na top lane-u. Rajgel bo tule dajvan in tukaj ni poti, tu je Ragnarok Olaf in še enki za Deluxe na mid lane-u, medtem pa ena lena na top lane-u. Mislim, da tu Bad pa ima prednost, če bi sedaj šel, sedaj Reduce ja, healing je bil tam. Ampak Bedpaj še nima ulta, zdaj ga bo dobil vsako sekundo in verjetno takoj, ko ga bo dobil, bo tu šel na kleda. Ja, iluzno pa zmanjkuje lane-ov, ki jih lahko genka. Videli smo na midu, kljub temu, da sta genkala. Ponovno poskušata tule za ratatata, prihaja Twitch, ampak ratata Twitch tudi odhaja iz mape. Uničila sta ga to. Ne vem, zakaj stoji v Karthusovem imeju. Ja, pa Noxi seveda še ni imela ulta po prejšnjem playu in GG, sir, vidimo, da ima tudi kolega. Ali je to triple za Karthusa, Requiem ne bo pokončal tule Budalo, ampak to je sedaj lahek plan. Tule za Bad Paja še en basic, bo dovolj lep flash, skoraj bi tule Bad preživel, ampak Bad Paj bo preživel za kratek čas. Illusion bo uporabil svoj ult, NQ, ki ga bo lepo blokal in na koncu pobral ta kill, ampak vseeno bo kar nekaj farme tu zgubil sedaj klet. Ja, Rajgel še naprej trpi na minu in Deluxe. Ponovno agresivno, kot da sem mu zameril tisti kasad in prej, ampak Rajgel bo preživel tule z single digit HP-em. Ja. Tako da malce preveč optimističen na koncu. Po vseh tistih prejšnjih playev zdaj leže Deluxe, malenkost flexa, sicer se je tukaj opekel, ampak vseeno imajo dovolj veliko prednost. Zelo, zelo nafidanga Karthusa, botlane nekako ne more sam. Illusion ni našel pravih playov po mapi, sedaj je sicer pobral kill na topu, ampak to ne bo dovolj zaenkrat in lepa prednost za Xendario. Onyxia pa nekako, kot da jim malce zmanjka, malo prekratki, nekako ne najdejo pravih potencialnih playov. Iščejo preveč, se mi zdi, na tem midu. In kar nekaj golda so na tem midu zapravili, ko so tudi delali playov Deluxa, pa je samo Deluxe fokusal Rajgela, ga znukal. In mislim, da je Deluxe je zelo, zelo dobro natreniran v karmo in točno ve, kar početi v tem matchupu, ker pričakuje, da bo tale matchup odločilen mogoče celo na tem lanu. GG, pa pri nismo videli v prejšnjem fajtu, je imel že dokončan Loden Zeko in tu je item advantage proti tem Twitchu, ki, ne vem, ultal je, dobi dodaten range in še vedno je stopil v Karthusovo. Sedaj pa vendarle lepo Noxi tole. Zdaj lahko drvo, vsaj dobijo drva, je moral uporabiti svoj flash, medtem pa first turret na top lane, ali lahko dobijo sta Illusiona, Requiem še ni na voljo, tako da bo Illusion tu preživel za svojim ultom, se bo malce nahilal, bila je tam tudi v bližini Deluxe, da bi morda poskusil, Herald na to že spal nam tule na top lane-u, dobila sta prvi turret, ali lahko dobijo sta sedaj še drugega. Ja, vsaj na botu so pobrali tele flash od drve in od GG sara. Budala, tu misli, da se mora paziti, ta Olaf in Fiora te brez problema tule dajvata. Ja, tudi Karma sicer rotata malenkot. GG. Ja, GG nima, sedaj je tule toliko manje, tako da tu mogoče priložnost, ampak lepo pametno stav člana zdaj poturet. 6-1 Karthus v 13. minuti. V 13. minuti imamo 6-1 Karthusa in ja, težka naloga tule za Onyxia. Ja, še en item pa bo Karthus celotni ekipi snel pol HP-a. Nekako imajo Karmo, ki je potencijalen odgovor v to. Po moje bo tudi Redemption, vsaj zaenkrat se mi zdi Noxi sicer builda Ardent Sensor, ampak potencijalen Redemption kasneje lahko tudi malenkost ublaži. Ugrok prekrase tule ult, flash Deluxe, mislim, da je tule bye-bye Sparta, na koncu bo pobral še kjer z Requiem, tu Karthus Noxi, le vprašanje časa, kdaj bo ta prelepa mačka padla, govorimo seveda Deluxe. O Yumi. In ja, še en kill Deluxe. Ali bo, ne, bo preživel minion in ne bo je dovolj. Tule boss grešil na Rajgelu, tale svoj ex. In ja, ta lead se le veča, Soraka je tu, da pohila. Lead je že 7000 v 15. minuti. Karthus pa že počasi proti drugemu itemu. Ja, Onyxia tokrat nekako bolje im je šel proti prejšnjim ekipam, ampak tudi Xendaria, po moje, so se malo bolj resno pogovorili po tistem porazu prejle. So se odločili, da imajo še neki strategiji in tokrat se mi zdi, da so pokazali eno izmed teh tritih strategij.
Verjamem, da jih imajo sigurno še več, če poznam drvo. Te igralci tudi igrajo kar nekaj časa že skupaj, tudi zaradi tega pričakujem, da je kar nekaj teh weird flex pikov, tako kot so zdaj Kartusa flexali in večino lida vidimo zaradi tega Kartus flexa, 7-1-2 Kartus, tudi ogromno sprejdej, seveda je tudi Deluxe postompal mid lane, ampak to se zgodi v katerem koli meča ponavadi, ker preprosto Deluxe res eno najboljših mid lanerjev. Če ne najboljši v Sloveniji. Vprašanje je, ali so to strategijo morda malce prehitro pokazali? Bi bilo bolje, da bi jo prešparali za jutri oziroma danes za play-offe, se je ekipa lahko prereče v projeciji Onyxija, ni bila za ena od ekip, ki jo sodi v tiste top 4, bi lahko rekli, in morda bi lahko z nekim standardnim draftom še zmer prišli do te zmage. Ja, po moje predvsem zaradi res tistega poraza prejšnjega, da jim je to malo strahu nagnalo v kosti in da so potem bili bolj motivirani, preprosto, ja, nič, moramo malo pokazati, da se slučajno ne opečemo, da ne, slučajno ne zgubimo še Onyxije, ker potem smo res v slabi situaciji, pač, da so si to mislili Xendarja, tukaj je sicer GG Sir v precejšnjih težavah, ampak lejte, vsa ta healing strani so Rakera koncu vendarle, dovolj damage strani Spartana, sedaj Olaf tukaj lovi tale kill svojim Ragnarokom, ampak očitno tole ne bo uspešno, preobraz, tudi gleda, pa bo uspešno. Baba je Olaf. Tudi Ragnarok ti tule ne bo pomagal, sedaj je tule ujeta še Soraka, Drežan jo bo potegnil nazaj, Yumik jo bo na koncu slovo in Illusion bo za svojim čom-čompom pobral tale kill, medtem pa Fiora na top lane in Irelia preprosto farmata. Ja, bi rekel, da mogoče smo jih prehitro odpisali, ampak problem je še vedno Irelia, Fiora in tudi izvrsten scaling na Irelia in Fiori, tudi na Kartusu in še vedno. Ragel Flash je tule na Deluxe zadev, je sedaj svoj mantra Q, ali bo to dovolj, ne upa si še ravno. Počakal je na tale, poskusil je, ampak sedaj prihaja še Petpaj, morda tule round 2, ampak ne, mislim, Ragel bo tu obranil tale mid turret, medtem je ekipa Onyxija zgubila tier 2 top turret, z zameno za Kirena na botu, Petpaj tule agresivno na Noxi, ampak pravočasno bo skočila na Rigela, da bo preživela. Ja, tukaj je pa Xandaria kar nekaj tega Legol Lida zapravila. Poskus tega engage na botu, lepo so našli GG Sera samega, potem pa poskus re-engage strani Olafa in Sorake, ki pa nista ravno najmočnejša člana svoje ekipe. Večina golda je nekako na teh glavnih carryjih in support jungle preprosto nimata dovolj moči proti celotne ekipe, videli smo. Poskušala sta sicer zbrstati Twitcha, ampak neuspešno. In vsaj malo upanja še za Onyxijo, potem, ko smo jih mogoč malo prehiter celo odpisali, ampak do tega fajta nekako tudi niso pokazali nekaj velikno. Ja, med tem so to akcije, seveda je ekipa Xendarja dobila še tega drugega, oziroma prvega Mountain Drakea, ima sedaj že dva Drakea in še en Infernal prihaja čez dve minuti. Tule bo padil tale čez drugi tier 1 turret ekipe Onyxija, tako da ostaja samo še tisti na botu, ki bo s kakšnim dvemi besi, ki ste ni Bad Paja padel, medtem no, pa tu Ragnarok, kola pa da zbeži tule, Soraka ko je hili? Čekiral tule, da smo tako v džungla, na koncu Sparta hilo. Pobira kill in malce trova je tele kile zdaj okoli. Irelia mogoč, Slovana, Irelia, Daivara tukaj, Deluxe v težavah in ja, poskus preobrata s Kartus ultom. Brez problema, tudi na koncu Soraka. Ampak medtem je Kartus pobral svojim requiem tam kill na Spartanu. Ja, ampak trije killi za enega in Onyxija se vrača v to igro. Vrača je velika beseda za zdaj. Ja. Ne smemo pozaviti tistega Kartusa 8-2 z dokončenim Ludem, z dokončenim Neskom. Tudi tale Fiora, ki pobera turete po mapi medtem, ko se ostali fajtajo, je tudi kar nadležna. Če pogledamo iz strani Onyxija, ampak tudi Onyxija se nekako vrača. Dobili so sedaj tale turret na midu, ki so ga sicer tradali za turret na botu. Bo dala potencialno v težavah, ampak lepo je tukaj lepo cancelal ability in Bad Pie na koncu ni mogel tega dvoboja spelati do konca. Moral se je obrniti. Bal se je po moje tudi tega Twitcha, ki se je vmes respawnal. In ne želi še on intat, če že ni celotna njegova ekipa nekako začela trenutno in še on tako pomaga Onyxiji, da se vrne nekako v to igro.
Ja, malce še upanje, ampak upanje je ostala. To je ekipa, najbolj emocionalna ekipa, če se prav spomnimo. Ja, čeprav malo so teh emocij izgubili brez Wildcata, mislim, da je on tisti, ki je še daleč najbolj emocionalen v tej ekipi. Tole pa ujet Illusion, slow iz tri karto, se ga malce slow. Prihaja sedaj še TP Fiora, to je zdaj prvi 5v5, ki ga bomo videli za tega ali Infernal Drakea. Ali se bodo za tega Infernala? Kartus nima ulta, tako da mogoče sedaj tukaj caj, sedaj ga bo seveda dobil nazaj, medtem je tudi Securo od tega Infernala za ekipo Xendiario. Še... Twitch dela damage! Hurra, ta pod zadju, ne dotakne Twitch, se ostaja kaj samo še Soraka. Kaj se je tule zgodilo? Ekipa v Noxia z perfektnim ali je tole Baron? Ja, po moje brez težav tukaj dobijo tudi Barona iz tega fajta. Preprosto, štirje so živi, to bi moral biti dovolj. In Onyxia izkorišča svoj boljši teamfight, nimajo AD carrya, niso imeli kartu sulta, obenem so bili čudno pozicionani, videli smo, da Lux ni naredil pravega damage-a. In na drugi strani pa Twitch je bil lepo razporejen, lepo v ozadju in sedaj, ali bo tale Baron spoh kontestan, ali lahko ujame, mislim, da se zaveda. Tudi Olafa vidimo, da ni tekel proti Baronu takoj. Sicer sedaj vendarle Olaf malce zavijo proti Baronu, ker so videli, da kar nekaj časa traja vse to skupaj. Twitch seveda ni na najhitrejši glemiča. S tem Requiem. Dobili smo aj Dryker komaj, da je tole preživ. Z splash damage tega Barona mogoče, ampak na koncu bojo tu preživeli. Recall bo dovolj hiter, da tule Irelia ne bo skočila na njih. In ja, kar nekaj samo še 1000 golda prednosti za ekipo Xendiaria. Ja, tole je zelo, zelo zanemarljivo. Glede na to, da je večino tega golda, tudi vidimo na Twitchu in na Karmi, ki sta nekako ključna carrya, na drugi strani veliko bolj razmetan tale gold. Agresivno, bad pina, gleda, ampak charge bo uporabil, da to ne zdi. Ja, lepo, Depsi. Kot sem rekel, res, mislim, da je investiral več iger v Kleda kot kdo drug in da se kar poznano, kljub temu, da mu ni šel najboljše tale matchup na začetku, sedaj precej bolj prepričljiv in... Bad Pie sicer še vedno precej spredi, ampak postaja nekak, ne dobiva toliko stvari, kot jih je dobil. Dobil je sedaj sicer večino teh outer turretov, ampak zdaj z Baron buffom bojo precej nevarni. Tale Twitch sicer potem ni tako stealthy, če preprosto buffa minione. Tole v težavah, moram je takoj flash, ne, ampak ni starta flasha za njim. Po turret in izginil je trvo. Sedaj bo tu i Spartan, uporabil je svoj ult Olaf, ki ga bo rešil tule več življenja. Rigel ne bo zadel mantra Q-e na Olafu, tako da na koncu le ena za ena. Ja, na koncu verjetno tudi ne tuk slab play za Xendiario, glede na to, da so vseeno bili tukaj Spartana, kar nekaj pushing moči zbije ekipi Onyxije, tudi vidimo Bad Pie še vedno pusha in kljub Baron buffu ga tole ni nič ustavil, sicer sedaj potencialno lepo dočan. Xendiario igra operational win condition. Demo Huckster je split pusha, da zmaga igro. Bad Pie v težavah. Ja, tole morda verjetno ujet, Rigel prihaja, ampak koliko damage ima tule, ne bo dovolj, shieldi, healy bodo prekosili damage Bad Pie-a, ampak medtem pa Deluxe na Illusiona, ena na ena, ali ima Deluxe dovolj damage-a, Illusion je že kar tanki postav, ima skoraj polovico narenega Thornmaila in Ninja Tabise, tako da bo tule preživel. Ja, kljub vsej tej Magic Resistom ima tudi nekaj armorja, še ukrade nekaj dodatnega tankinessa od Irelia in težko je biti trendla z ultimatom. Kljub temu, da je vseeno dobil flash od Illusiona, kar vsaj določeno predno. Ja, in tule pa Spartan je. Spartan tu nema izhoda kot Kern v Bushu, ga je tule pričakal tale Olaf in ga pojedel. Face checkat Busha pa ravno si ne more prevošči. Ja, zato imaš pa Yumi na sebi, da vrže Q v Bush, ne? Na srečo je tlele nimel na sebi, ker mislim, da pa bi še Yumi umrla in to bi bil že kar konkreten potem lead. Za Xendiario tako pa pač mislim, da ne bodo dobili tega letureta, čeprav so malo poskušali s Siegem. Ampak preprosto Siege brez AD carrya ni tako učinkovit in večina njihovih čempov je mili za razen Karthusa in Soraka, ampak Soraka tudi ne želi stati na frontlinu v Siege kompoziciji. Igra je sedaj povsem poravnana v 25 minuti, čeprav Karthus ima dokončane iteme 3. Karthus ima dokončan sedaj že Rabadon in Janko sr button prihaja. Težava, ki jo vidim, je pač preprosto, Xendiaria bo igrala 1-3-1. Mislim, da je to predvsej očitno, da to Fioro želijo na split pushu, želijo Deluxa na split pushu in preostanek ekipe se more nekako obrant, ampak zelo težko se je obrant od Kleda.
In mislim, da bodo veliko bolj probali Zendarja preprosto dobiti več kot nasprotna ekipa. Če bo Klet ultal na mid, da dobijo inhibitor na topu. Če bo Karma želela ultati na mid, da dobijo inhibitor na botu za Irelio. In da bo to glavni win condition Zendarja, nekakšen ta split push in se bodo nekako želeli izogniti tim fajtu. Kar zaenkrat, večinoma se jim je uspeval, takrat, kar pa jim ni uspeval, takrat so pa tudi kar konkretno bili kaznovani strani Onyxije, ki se je vrnila iz zelo, zelo nehvaležne pozicije. To pa sedaj že tretji Elemental Drake za ekipo Xendarije, med tem pa Charge tule skupaj s Twitchem, na tole Fioro, koliko damage-a dela tule nazaj na Twitcha, skoraj še en tisti prog bi bil dovolj, da bi tule pokrčal Twitcha, se dovolj na healo in pokrčal še Budalo. Ja, tale Fiora se kar lepo nafarmala v teh sajtenih. Ja, ampak lepo je tole Kaito Spartan, to ga je treba pohvaliti, če bi tukaj sem strelal oddaleč, ne bi jim moral lepo kajtati cel čas nazaj. Zavedal se je, da Fiora edini izhod, ki ga praktično ima, je, da poskuša trnati kill za kill. In je to takoj preprečil? Ali je tukaj Deluxe v težavah? Deluxe tule zgrešil stan na Illusionu, ki je zadel svoj pilar, zdaj še ulta Deluxe. Mislim, da Deluxe tule nima izhoda in bo padel, brez da bi kakšen kill Illusion. Popira tale kill, že četrti kill za Trandla na učinju. Tisti knockback je bil preprosto preveč punishing. Seveda še slow, ki ga dobiš od Trandla in Olaf je tole v težavah, Ragnarok je uporabljen, vseeno se želi fajtati, Olaf, kaj počne tukaj, kaj sedaj počne ekipa Xendarja, ki je dobesedno zgubila svoj lead. Ja, umrli so, najprej je Fiora umrla na topu, potem so nadaljevali split push na botu, je seveda umrla še Irelia in potem Olaf je bil kaznovan na isti način, kot je on prejle Twitcha kaznoval, preprosto je želel malce brskati po džungli, ampak ne more več sam kar ubiti Twitcha, hili strani, Noxi so premočni, obenem ima tudi Twitch veliko več damage, kot ga je imel nekaj minut nazaj, na drugi strani pa vidimo, da je kupil Warmog z armor, ki seveda ni več, ne da nobenega AD-ja, za razliko od Black Cleaverja, ki mu je prej še dajal tiste iteme, ki jih potrebuje za te 1v1-e, da jih je zmagoval. Sedaj seveda Olaf več ne more iti ena v ena v takih tradih. Če je to lahko naredil 8 minut nazaj, ne pomeni, da lahko to še zdaj naredi. Ja, če pa si pogledamo obraze Zangarije, kar zaskrbljeni zgledajo v zadnjih trenutkih, dosti bolj koncentrirani, kot so zgledali v prejšnjih igrah, veliko bolj sproščeni, med te pa Bad Pie končno najde tule ena na ena, ki ga želi, prokav je svoj ult, Budala bo padel, Requiem je uporabljen, aj lahko sedaj tule dobi še kaj Bad Pie, proskuša zbežati oziroma preživeti, kar se dolgo sedaj preživel, ali ga bo tu pokončal taj Minion, ne boga, Bad Pie še zberaj beži, kam beži Bad Pie, koliko časa ga bo je tule česala, Noxi zgrešila svoj Q, ali bo celo tu execute na koncu za Bad Pie-a, ne, na koncu bo Noxi vrlo kill, medtem pa Olaf secura tule Barona za ekipo Xendarije. Ja, Baron za Xendarijo je pa zelo, zelo učinkovit, seveda želiš ti 1-3-1 in 1-3-1 z Baron buffom je veliko, veliko bolj učinkovit kot pa brez njega. Preprosto, zdaj lahko na sidelanih, brez težav tudi tele mili čempi pušajo te sideline turete in če pride do engage na recimo midlanu, bodo preprosto, bosta in Irelia in Fiora takoj dobile inhibitore in strah je, da bo to preprosto preveč. Videli bomo, kako se bo tale igra sedaj potencialno razpretla, če jim bojo spoh ratalo, za trenutno tale Baron buff zaenkrat jim ne uspeva najbolj, niso ravno prpelali wave-ov, kamorkoli ven iz baze. Ja, wave-i so bili spušeni v njihovo bazo, sedaj morajo resetati te wave-e, nazaj jih spušati v nasprotni smer, to trenutno delajo, sedaj se tudi Fiora respawnila. Sedaj Fiora na bot lane. Čeprav Fiora sedaj nima Barona, tako da ne bo takega velikega pritiska na botu, kot bi bilo drugače. Ja, predvsem Irelia bo tista, ki bo držala večji pritisk. Ne, zaenkrat kaže, da se postavlja vršina tale 1-3-1, kot smo že večkrat omenili, medtem ko se ekipa Onyxija samo pripravlja, kako bo je probali z defenda tega Barona in počaka, da poteče na to force ali fight. Eden najbolj zagledat sicer dolgočasnih delov igre, ampak drugače je zelo pomembno, da tele wave istočasno prpelaš do turretov in se dalje engage na Deluxa. Spartana Deluxa, aj lahko tu ubijejo Spartana na hitro.
Flasha naprej, kave šel saj Spartan, to je flash, ki ga lahko tule sodi igre, Spartan je pokočal, dobil je kill tule Olaf, prihaja saj Redemption, da pohila svoje člane pravočasno, bo prišel Olaf, Karthus je padel, ima Requiem, kill prihaja zdaj z neba, koliko killov bo tu dobil, na koncu pada Suraka, pada Olaf, Kela pobira double kill, aj lahko dobiva še kaj več, na koncu dobiva tule Deluxe prvi kill, sedaj teče za Budalo, ni zadev tule stana in pada double kill na koncu za Irelio. Fiora in Deluxe sta sklerala Bad Pie, Deluxe. In peljeta sedaj tole igro, ne vem, če lahko Noxi karkoli naredi, Yumi brez svojega čempa je zelo šipka. Spartan je želel narediti veliki play, mislim, da je vedel, da more poskus, da drugače enkrat, ko pride wavy, bo težko, ampak tokrat mu ni uspelo. Deluxe je preživel z pikico healtha, če bi ubil Deluxa, možno, da bi bil tale fight drugačen, tako pa zmaga na koncu za Xendario. Ja, po odličnem začetku, malce slabšem tistim mid-gameu, ki so trovali par kilov nasprotniku, da se je ekipa Onyxia vrnila v igro, so na to dobili tega Berna. Mislim, da tale flash Twitcha je bil usoden za ekipo Onyxie. Ja, preprosto so želeli tukaj preveč, ne bi bilo potrebno iti tako daleč po tale kill. Mislim, da so imeli še tisti en velik teamfight vse, ampak tole žal ni bil ta velik teamfight in zmaga za Xendario. Kratka pauza in sledi intervju z enim in edrim Drvaričem.